Ko ustvarjamo gozdne vrtove, se moramo zavedati, da v njih ne sadimo posamezna drevesa in ne ustvarjamo sadovnjakov, ampak skušamo ustvariti en produktiven ekosistem, ki bo s svojimi storitvami zagotavljal vse naše potrebe. Če želimo to storiti, se moramo najprej vprašati, kaj pa so tisti najbolj produktivni ekosistemi, ki obstajajo v našem lokalnem okolju. Gozd je v splošnem najbolj trajen in produktiven kopenski ekosistem, v katerem rastejo rastline, ki so res dobro prilagojene na lokalne razmere. Ko boste hodili po gozdu, boste videli, da se ti gozdovi lahko tudi precej razlikujejo med različnimi lokacijami in zato je tudi dobro, da mi obiščemo naše lokalne gozdove in spoznamo, kako ti funkcionirajo. Naš namen je, da pri snovanju gozdnih vrtov upoštevamo čim več vzorcev, ki jih najdemo v teh lokalnih gozdnih ekosistemih. Najprej si bom pogledal, katera drevesa prevladujejo, torej katera vrsta je ta dominantna vrsta. In v mojem primeru je to hrast graden. Zdaj, kaj meni hrast graden pove? Hrast graden meni pove, da so to ena topla mikrorastišča s precej suhimi tlemi. Hkrati pa med njem tudi najdem še divje češnje, za katero je tudi značilno to, da rada raste v bolj toplih območjih. In še dodatna ena rastlina, ki jo verjetno tudi vsi poznate, je ta robinja pseudoakacija. Robinja pseudoakacija nam pove tudi še marsikaj več. Torej, ob tem, da so to topla mikrorastišča, nam pove, da se v tleh ne nahaja veliko hranil in zato tudi ostale rastline niso tako sposobne rasti. V naših lokalnih ekosistemih je ta vrsta bolj invazivna, zato jo mi ponavadi ne spodbujamo in jo skušamo čim prej zasenčiti, da potem po naravni poti odmre, torej jo probamo ne sekati. Naslednja stvar, ki jo pogledamo oziroma skušamo opaziti, je, katere grmovnice se pojavljajo na teh gozdnih robovih. In v mojem primeru je to predvsem leska, ogromno leske. Lahko najdemo tudi nekaj brina, ki letos kar ogromno plodi. Najdemo tudi trdo leske, pa če si kar še gremo naprej pogledati. Ne? Tukaj lahko vidimo, je ena grmovnica, jo verjetno poznate pod imenom liguster. Ta grmovnica raste predvsem v enih bolj kislih rastiščih, ne potrebuje pa tako ogromno svetlobe, je pa zelo primerna za ustvarjanje torej zastirke, saj se res dobro obrašča in zelo dobro prenaša obrezovanje. Zdaj, v določenih primerih jo seveda tudi lahko uporabimo kot žive meje. Lahko pa vidite tukaj no, takšna presenečenja, kot so sadike lesnik oziroma divjih jabolk pa hrušk. Predvsem pa tukaj prevladujejo torej leske, češnje in pa hrasti. Tukaj nek 10 metrov stran pa lahko opazimo, da tudi lepo uspevajo kostanji. Prisotnost kostanjev nam pa ponavadi pove, da so ta tla kisla, torej s pH-jem nižjem od 5,5. Druga stvar, ki se pa pri gozdu mogoče vprašamo, je pa tudi, katera drevesa pa mogoče manjkajo. Tukaj res ni nobene bukve, kar pa mi pove, da ta rastišča nimajo dovolj hranil, pa da ta rastišča vsebujejo premalo vlage, da bi ta drevesa lahko normalno rastla. Če lahko po tem kratkem sprehodu po gozdu povzamem, moje rastišča so tukaj topla, suha, z kislimi tlemi in pa malo hranili. Zdaj, v tem primeru to pomeni za mene, da to glih niso najboljši pogoji za gojenje sadnih dreves. In zato mi bo poznavanje tega gozdnega roba dalo to prednost, da jaz zdaj vem, da moram najprej na svojem območju poskrbeti za to, da se bojo razvila kakovostna tla. Torej, jaz bom najprej uporabil predvsem veliko število pionirjev, ki bojo poskrbeli, da se bojo ta tla obogatila, shranili, dobila malo več organske mase, da se bo v nej začelo zadrževati več vode. Hkrati mi pa pove tudi to, da bom mogel ogromno energije oziroma pozornosti posvečati načrtovanju vodnih poti, zaustavljanju te vode
in da bo ta voda omogočila večjo možnost za uspeh pri gojenju sadnih drevesnih vrst. To so take stvari, ko si jih morate potem ogledati na vaši posesti. Če želite, dobite en občutek, katere rastline dobro rastejo same od sebe. Zdaj, namen tega, da mi spoznavamo naše lokalne ekosisteme, ni to, da bomo z enim ogledom pridobili vse informacije, ampak bomo v sklopu opazovanja, ki ga opravljamo skozi, dlje bolj opazali neke določene vzorce, ki jih bomo lahko prenesli na naše gozdne vrtove in s tem poskrbeli, da bojo ti res prilagojeni na lokalno okolje, v katerem bodo rasli. Vabim vas, da tudi vi obiščete svoj lokalni gozdni rob in opravite ogled. V komentarjih spodaj pa napišite, kaj ste se naučili v tem videu in kaj bi se radi v naslednjem. Lep rastoč pozdrav in naj raste!